Na današnji črni petek bodo trgovci močno znižali cene. Društvo Enostavno pomagam je že 7. leto zapored zagnalo Božičkovo tovarno daril. Košarkarice Cinkarne v Vaba ligi boljše od makedonskega Badla. Celjski hokejisti je redni del prvenstva končali na 7. mestu. Gal Koren na trenerskem stolčku zamenjal Marka Fišerja. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji še zadnjič v tem delovnem tednu. Današnji petek je med trgovci znan tudi kot črni petek. Ta se je zadnja leta na podlagi ameriške tradicije, da po zahvalnem dnevu na zadnji petek v novembru trgovci močno znižajo cene, s tem pa se začne praznično nakupovanje, uveljavil tudi v Sloveniji. Tako so danes posebne popuste pripravili številni trgovci. V največjem nakupovalnem središču v regiji, v City centru Celje, pa so ob tej priložnosti celo podaljšali delovni čas. Odprli pa so tudi božično-novoletni sejem. Trgovci so se na današnji črni petek dobro pripravili. Trgovine so tako že dopoldan bolj polne kot običajno, napisi na njihovih izložbah pa ponujajo visoke popuste. Črni petek danes pričakujemo obisk, naši trgovci so se zares potrudili, nekateri pripravili velike popuste, videli sem tudi tam do 70%. Danes smo odprti do 22. ure, tako da verjamem, da boste našli čas za svoj nakup, mogoče že tudi tale za predpraznične nakupe in darila. Podaljšan delovni čas ne bodo imeli samo danes. Vsak petek in soboto do Božiča bo City center namreč odprt do 22. Že od danes pa lahko obiščete tudi stojnice božično-novoletnega sejma. Gre za dodano vrednost, gre za dodatno ponudbo, za res drugačni izdelki in verjamem, da bo marsikomu olajšalo tudi izbiro za kakšno božično darilo. In tudi letos vam bodo darila, kupljena v tem nakupovalnem središču, če boste tako želeli, zavili brezplačno. Z dodatno ponudbo na prazničnem sejmu pa odločitev za darila ali pa zgolj za razvajanje samega sebe ne bi smela biti težka. Cimka je cimetova rolica, mogoče veliko ljudem znana bolj iz tujine, tokrat pa smo jo tudi predstavili v Sloveniji. Mislim, pri nas v naši hiši se peče že kar nekaj let. Lani pa dobila eno svojo razsežnost novo, je kar nekako poletela med ljudi in to v situaciji, ko nekako nismo mogli drug do drugega, so cimke nas zbližale, tudi če ne fizično, so malo zabrisale fizične razdalje, vsaj na drugačen način. Ne. Gre za cimetove rolice z dodatkom preliva, takega slastnega, je kar sladica. Ampak v teh časih se moramo tudi s čim posladkati, ne? Jaz ponujam pa lesene izdelke, predvsem nakit. So pa vsi izdelani iz lesa, iz slovenskih gozdov. Za pesnice in verižice. Mi ponujemo adventne venčke za na vrata in za na mizo. So različne barve, mislim, ker želje so tudi različne, ne? Vsak, pač komu paše, kakšna dekoracija, ne? Danes smo že prodali nekaj namiznih, no pa tudi te za na vrata. Tako da je kar, ne? Ker se pač v nedeljo začne advent in se prva svečka prižge, ne? Pa je že skor čas za kupno. City center se je sicer že ovil v praznične lučke, ki jih bodo prižgali jutri. Praznična dekoracija pa vabi tudi v notranjost. Nekako prisegamo na klasiko, zato je ostalo še vedno to naše lectarjevo srce v osrčju te naše dekoracije in verjamem, da prazniki so tradicija in takšna je tudi naša okrasitev. City center bo naslednjo soboto obiskal Miklavž, ki se bo sprehodil po ulicah centra, za otroke pa obljubljajo tudi obdaritev. Humanitarno društvo Enostavno pomagam je letos že 7. leto zapored zagnalo Božičkovo tovarno daril, v kateri bodo s pomočjo dobrih ljudi obdarili otroke iz socialno šibkejših družin v regiji. Zaradi epidemioloških razmer bodo tudi letos projekt izpeljali prek spleta. Danes opoldne je tako že zaživela spletna stran Božičkova tovarna. Doslej so v akciji obdarili že preko 4800 otrok. Letos bo akcija potekala tako na spletu kot tudi v živo, torej tri adventne vikende bomo prisotni v nakupovalnem centru Planetuš,
kjer imamo na voljo info točko za spletno Božičkovo tovarno in pa info točko za tisto našo staro Božičkovo tovarno. Torej, obiskovalec lahko na spletu se izbere otroka, ga obdari, mu nameni donacijo in potem mi kupimo darilo. Tukaj pa si obiskovalec zbere otročka, ki je na smrečici, mu kupi darilo, stvari prinese nazaj in potem to mi zavijemo. Vse pa do božičnega večera dostavimo otrokom na dom. Zdaj, ker so razmere takšne, kakršne so, je večina stvari na spletu in tudi večina, recimo temu trgovin se je na splet preselilo, tako da so uporabniki kar vešči spletom. Zato smo mi tudi v lanskem letu v 14 dneh obdarili vseh 1111 otroka. Ne. Jaz upam letos, da bo tudi takšen odziv, prav tako si pa želimo, da nas obišče v živo, zato ker si želimo imeti ta stik z ljudmi in podoživeti tisto staro Božičkovo tovarno. Jaz mislim, da bomo tudi letos presegli številko 1000. Jaz upam, da bo tudi toliko Božičkovih pomočnikov, ki bodo poskrbeli za darila. Košarkarice Cinkarne Celje so po reprezentančni pauzi uspešno nastopile v državnem prvenstvu, pokalu in mednarodni vaba ligi. Najprej so v svoji dvorani prepričljivo dobile prvenstveni obračun proti Mariboru. V prvi četrtfinalni tekmi pokala Slovenije so zanesljivo opravile s to samo Ledito, sinoči pa so v sedmem kolu mednarodne vaba lige z 98-59 premagale še skopski Badel. Slovenske državne in pokalne prvakinje so proti makedonskim podprvakinjam upravičile vlogo favoritin in zmagovalca odločile že v prvem polčasu. Domači trener Damir Grgić je lahko računal tudi na rekovalescentki Štirnovo in Bartelmejevo. Njegov kolega na Badlovi klopi, Pero Stameski, pa ni mogel računati na usluge Dimoske in Lazarevske, ki sta se poškodovali v makedonski reprezentanciji. Pri Celjankah je bila najboljša strelka Katrina Prdi z 20 točkami. Kapetanka Maruša Seničar je 5 točkam dodala 11 skokov, 5 podaj in 3 ukradene žoge. V bistvu po premoru pač poskušamo s puncami prijeti v čim boljšo formo, preko čim manj tekem. Zdaj nas čaka tudi kar nekaj težkih tekem, težko gostovanje v Požegi, pa potem Montano doma. Jaz sem zadovoljna, da smo zmagali, vidimo pa, da je še kar nekaj stvari, ki jih moramo popraviti, če želimo biti potem na najvišjem nivoju in najbolj pripravljeni za težke tekme. Čestitke igralkam, mislim, da je zaslužena visoka zmaga. Z agresivno igro smo poskušali nekako omejiti ekipo makedonsko. Mislim, da nam je to uspelo na koncu 28 zgubljenih žog njihove ekipe in tako kot se rekel, zaslužena visoka zmaga, vse igralke so igrale, nekatere igralke se vračajo po mikropoškodbah, ki so jih imele in to me zaenkrat veseli. Celjanke so po reprezentančnem premoru premagale Maribor, Ledito in Badel in potrdile, da se počasi vračajo v staro formo. Ja, v ritmu smo želenem, sigurno ne v formi, tako da upam, da bomo formo v naslednjih tednih dvignili za 20%. Ravno to je tisto, kar rabimo, da bi prišli do želenih rezultatov do konca koledarskega leta in naredili bomo vse, da bomo dobro potrenirali še naprej in pa seveda, da ostanemo zdravi. Maruša Seničar je bila ena 4 celjskih igralk, ki so bile del zadnje reprezentančne akcije v prvem kvalifikacijskem ciklusu za nastop na Evropskem prvenstvu 2023. Po vrnitvi iz reprezentance se je Seničarjeva brez počitka spet priključila klubskim treningom. Sej, če ti igranje košarke v užitek, potem ni problem. Seveda smo s puncami že malo utrujene, ampak mislim, da v tej ekipi res ni težko igrati. No. Celjanke bodo v soboto v državnem prvenstvu gostile ekipo Tosame Ledite. Prihodnjo sredo pa jih v Vaba ligi čaka gostovanje pri hrvaški Požegi, ki ima tako kot Cinkarna zaenkrat samo en poraz. Ja, tekma ne bo enaka, kot je bila doma. Požega odlično igra na domačem terenu, v domači dvorani, tako da se moramo s puncami dobro pripraviti, ker mislim, da nas čaka ena težka tekma. Čaka nas kar kupica zelo zahtevnih tekem sedaj v nadaljevanju, tako kot se rekel. Upam, da bomo iz tekmo tekmo boljši in pa seveda, da prikažemo proti Požegi čvrsto tekmo. Zelo zahtevna tekma nas čaka v Požegi. To je pokazala ekipa Požege na svojem
na svojem terenu, vendar tako kot se rekel, upam, da bomo zdravi, da bomo naredili vse, da naredimo dobro pripravo in pa seveda, da če se nam ponudi priložnost, da prijemo ponovno do zmage. Še ostajamo pri športu. Hokejisti Celja so redni del državnega prvenstva končali na 7. mestu, sezono pa bodo nadaljevali s tekmami v spodnjem domu mednarodne regionalne lige. Na zadnjih 3 prvenstvenih tekmah je Celjane že vodil nov trener Galko Ren, ki je nasledil Marka Fišerja, ki se bo v klubu odslej posvetil delu z mlajšimi selekcijami. Ja, sezono smo z našo mlado ekipo dokaj dobro začeli, tudi delo je bilo dobro, napredek je bil viden, ampak se nam je na tekmah državnega prvenstva 5-6 tekem zapored zgodilo poraz z golom razlike in smo nekako vsi skupaj v klubu ocenili, da mogoče ti fantje rabijo eno dodatno spodbudo, drug pristop in smo se pač po dogovoru tudi z Markom Fišerjem pač odločil, da on ostane pri delu z mlajšimi selekcijami v klubu, da pa za samo člansko ekipo angažiramo njegovega pomočnika Gala, da prevzame delo naprej. Ja, v bistvu ne bom rekel zdaj, da sem glih prav razmišljal, v bistvu mi pa zelo veseli ta nov izziv, v bistvu iti z drsalk takoj na trenersko klub, pa kar v člansko ekipo, tako da nisem preveč razmišljal, tako da sem v bistvu zagrabil pa začel delati. Ponovat saj iz moje strani je bilo tako, kaj pršel en nov trener, je to en nov veter, mogoče mečkam več zagnanosti, malo več želje. Kar se je tukaj na treningih vse to pokazal, na tekmah nam v bistvu določene stvari še manjka, mogoče tista želja, tisto ogen, da se tekme proba res na en tak način zmagati, ker glih ni lepo, ne? Ampak se na konec tekma zmaga, to je v hokeju kar zelo pomemben. No, nam se zaenkrat to še ni zgodilo, bomo mogli pa delati v tej smeri, da bomo do tega prišli. Že v samem točkovnem zbiru je vidna razlika. Ne? Gal je dejansko v 3 kolih osvojil toliko točk, kot celo več točk, kot jih je bilo prej osvojenih v prvenstvu. Se pravi, da cilj je dosežen, da so se tudi točke začele nabirati. V noči na soboto se bodo spet pričele pojavljati padavine, po nižinah bo večinoma deževalo. Na severu Slovenije bo meja sneženja na nadmorski višini okoli 600 metrov, občasno pa lahko tudi nižje. Najnižje jutranje temperature bodo od 0 do 3, na Primorskem od 8 do 11 stopinj. Jutri bo pretežno oblačno z občasnimi padavinami, ki bodo pogostejše v zahodni polovici Slovenije. Na severu Slovenije bo sprva tudi po nižinah lahko snežilo, čez dan pa se bo meja sneženja pričela dvigovati. Na Primorskem in deloma na Notranjskem bo pihal veter južnih smeri. Popoldanske temperature bodo od 1 do 8, na Primorskem od 11 do 14 stopinj. V nedeljo bo spremenljivo oblačno z občasnimi krajevnimi padavinami. Ob močnejših padavinah lahko sneži do nižin. V ponedeljek kaže na suho vreme, v notranjosti bo zjutraj in dopoldne precej nizke oblačnosti, popoldne pa se bo delno razjasnilo. Toliko v današnji informativni oddaji. Hvala lepa za vašo pozornost, bodite z nami tudi v novem tednu. Nasvidenje.